Sindikat delavcev rudarstva in energetike Slovenije je včeraj pred premogovnikom Velenje sklical novinarsko konferenco. Manjši sindikat, ki ga vodi Asmir Bečarević, ima okrog 250 članov, kar pomeni 15% zaposlenih, in javnost so želeli opozoriti na trenutne razmere v premogovniku Velenje. Mi se bojimo dejansko tudi za našo jamo. Zaradi pomanjkanja socialnega dialoga smo primorani seznaniti širšo javnost, da so razmere v premogovniku oziroma v skupini iz leta v leto slabše. V prihodnje pa bi se te razmere v skupini lahko te delavce postale tako resne, da si upam trditi kritične in terjajo takojšnje ukrepanje. Socialnega dialoga zagotovo takšnega, kjer bi bili vsi deležniki enakopravni, praktično ni oziroma je nemogoč, saj poslovodstvo premogovnika Velenje zaradi razmer v energetiki in slabih investicijah, netransparentnega in negospodarnega poslovanja, tako v skupini PV, se pravi, govorimo prej o nekih gradbenih dejavnostih, govorimo o preteklosti, kot tudi v skupini HSE o raznih investicijah v TEŠ, HSE za kup električne in prodaje električne energije, sedaj dobesedno prisiljeni posiljevati jamo. Generalni direktor premogovnika Velenje, magister Ludvik Golob, je vse očitke zavrnil in zagotovil, da je predvsem za varnost dobro poskrbljeno. Imeli smo nekaj prelomnih trenutkov, na kateri smo lahko zelo ponosni. Konec koncev v mesecu aprilu smo izkopali 245 milijonov tonov premoga iz naše doline. 4. decembra smo naredili preboj Jaška NOP 2 z objekti jame, kar je bil izziv naše generacije, inženirske predvsem takega objekta. Dolgo nismo delali, pa ga mislim, da je tudi zadnji tak objekt, ki smo ga počeli v tem prostoru. To je tudi eden izmed zadnjih jaškov, jaz mislim, da v severno delem Balkana ali pa celem Balkanu. Trdim, da je bilo letošnje leto fajno tudi zato, ker smo izpolnili večinoma planskih del, ki smo si jih zadali, predvsem in tudi na račun odlične pa drugačne organizacije dela. Mi smo letos naredili ogromno sprememb na področju posebej izdelave prog, zaradi tega so tudi rezultati takšni, kot so. Danes so svetnice in svetniki mestne občine Velenje zasedali na 25. redni seji. Med drugim so razpravljali o odloku proračuna za leto 2018 in 2019. Proračun, ki smo ga danes sprejeli za leto 2018 in 2019, je proračun, ki bo pomenil zopet v naslednjih letih določene presežke, tako pri standardu življenja naših občank in občanov, kot tudi sicer. Lahko rečem, da je investicijsko naravnan, da bomo v naslednjem letu 37% proračuna namenili za investicije, da bomo v letu 2019 teh sredstev imeli več kot 40%. To so bogata sredstva za velike naložbe in kar nekaj takšnih naložb je tudi pred nami iz tako imenovane trajnostne oziroma celovite trajnostne teritorialne naložbe. To so evropska sredstva, ki jih bomo s pridom uporabili za te največje projekte. Poleg njih bomo pa izvajali tudi nekaj projektov, ki niso vezani na evropska sredstva, so pa po naši oceni oziroma vodstev krajevnih skupnosti potrebne. Včeraj sta podžupan mestne občine Velenje Peter Dermol in dedek Mraz svojim obiskom razveselila varovanke in varovance varstveno-delovnega centra Saša, enote Ježek Velenje, stanovalce v domu za varstvo odraslih Velenje in tudi tiste, ki se prehranjujejo v javni kuhinji. Obiskala sta tudi center za brezdomne osebe Velenje, varno hišo in mladostnike, ki živijo v velenjski stanovanjski skupini. Ekipa rokometnega kluba Gorenje iz Velenja se od nastopov v Ligi Seha Gazprom v letu 2017 poslavlja z izjemno zmago. Z neverjetno borbenostjo in energijo so izbranci Željka Babiča povsem razorožili beloruskega prvaka Meškova iz Bresta, ki je v Rdeči dvorani klonil 37-28.
Pot do velike zmage so si črno-rumeni začeli tlakovati že z neverjetnim prvim polčasom, v katerem so tekmecem nasuli izjemnih 20 zadetkov. Tudi po vrnitvi z glavnega odmora domača zasedba ni popuščala niti za trenutek in svojo izjemno igro so navdušili svoje navijače. Pri Gorenju Velenje je bil z 8 goli na koncu najboljši rokometaš Verdinek, ki je zabil 8 zadetkov, s po 6 sta mu sledila Toskič in Rok Ovniček. V vratih pa je Ferlin zbral 15 obramb. Vremenska napoved. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, ponekod po nižinah bo zjutraj in dopoldne megla ali nizka oblačnost. Najnižje jutranje temperature bodo od -6 do -1, ob morju okoli 3, najvišje dnevne od 2 do 6, na Primorskem do 10 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo pretežno jasno, več oblačnosti bo predvsem v soboto v vzhodni Sloveniji. Ponekod po nižinah bo zjutraj in dopoldne megla ali nizka oblačnost. V nedeljo bo v višjih legah razmeroma toplo.